Verjetno prste. Se smel v Miramar. Se smel, kaj je. Mamir. Ulju. Se že čaka nas eno lepo tekaško doživetje. Kar gor, čim više. Kukar smo visoki. Zdaj pa gremo na mojo desno, vašo levo stran. Ne, kolena so skupaj. Ne pretiravati, tuk da mečkam. Hecam se, upam, da nikomu res ratal. Samo počasi. Boške popisemo naprej. Srečno za 6.12. mali kraški maraton. Dobrodošli, še enkrat tako ne se strelja kot za novoletne praznike, ampak nič za to. Gremo skupaj! Gremo skupaj! Šta? Rečim, da ste nekateri malce prekiteli, ampak dobro. Gremo da nečimo. Dva! Zdaj pa prav malo. Ali, zavodimo Miku Žukovemu, mi prihvala tudi na našo maratonu. Krivo Škoje! Fili zdravje zdravje, imamo še tako veta. Svoje svoje zavodili. Urok je res, še svoji. Neki Robert Lodi. Čas 17.16, približimo za Roberta Kotnika, ampak vse skupaj, kot je rečeno, ne uradno. Zdaj ne imamo prvo trojko, Primo. Hvala lepa, želimo ti seveda srečo in pa da se vidimo potem v Londonu. Hvala lepa. Naslednji. Pa smo te damo. Najhne pižare, kot ti reče, redo. Malo bomo zgledali.
malo štapi s samodilo rošitom. Če sem štapi s tem bolo četitom. Action sprint Anja in Vanja v cilju. 11, približno 50 za Anjo in pa Vanjo. Očitno ključno besedo tek. Dodate morda še vaš tekst in ste z nami povezani. Kaj si letos? 4, 2, 4, 6, ključna beseda tek. Pa predvsem, recimo tudi našo besedino, ki lahko skupajte zraven. Božite evne, božite vaše sporočilo in se skupaj bomo pogledano. Odpilo Marija Kraška Maratona. Obravo se kaško prihaja v sedaj, po času okoli 1 ure in 45 minut, ki jo še nekoliko. Hitro je, torej če štirite vsem, seveda vas vse tudi v ljudno na božem oku. Nazaj v svoji pravi formi in da boste seveda